Fitness klub Ljubljana. Kazal bom krožno vadbo, ki je zelo podobna crossfitu. Temelji na tem, da izvajamo veliko vaj z lastno težo. Vadba je sestavljena iz različnih stilov treningov. Predvsem pozitivna stran te vadbe je to, da sili najmanjše žile kapilare, da se globije vračajo mišice, za kar je stranski efekt, da je mišica bolje prekrvljena. Se pravi, med samim treningom dobi mišica več hranil, smo bolj zdržljivi, močnejši in tudi hitreje se regenerira in zaradi tega mi lažje dobimo na mišični masi. To vrsto vadbe lahko izvajate večkrat na teden, če so dobro trenirani, lahko izvajate vsak dan. En trening izberete nekje med 8 in 10 vaj, s katerim zajamete celo telo, vaje brez pauze, nekje med 10 ponovitev, 3 do 5 krogov, odvisno od stopnje treniranosti in nekje 2 do 3 minute pauze med krogi. Prva postaja sestavljena iz dveh vaj, iz klec in dvigovanja trupa ozek prem. Pri tej vaji moramo paziti, ko damo roke na tla, skočimo nazaj, da je trup, napnemo trebušnjo, da je ravn in potem naredimo premilo s kleco, dvignemo in primemo in se dvignemo. To vajo krepimo sprednje stegenske stabilizatorje trupa, prsne mišice, sprednje ramenske, triceps, hrbet in biceps. Naslednja vaja je izpadni korak, nazaj. Paziti moramo, da je večina teže na sprednji nogi. Čez peto spustimo dol, čez peto dvignemo gor. Težo spuščamo naravnost proti tlem. Krepimo predvsem ritne mišice in zadnje stegenske mišice. Naslednja vaja so dipsi na klopci. Sedemo, prijemo malo širi boku, damo noge naprej in spuščamo dol. To vajo krepimo predvsem prsne mišice, sprednje ramensko in triceps. Naslednja vaja je na TRX-u. Široko veslanje primemo in dvignemo tu široko na razlog. Pustimo naprej, na lopatice potegne prej in pisnemo nazaj. Trup je ves čas napet. Krepimo hrbtne mišice, zadnje ramensko in biceps. Naslednja vaja po skoki čez klopco. Tu predvsem krepimo eksplozivnost meč prednjih stegenskih mišic. Paziti moramo, da se ne zataknemo za klopco. Naslednja vaja so trebušne. Damo roke za glavo in kontra roka, kontra noga. In naslednja, druga roka gre ob telo zran. Krepimo trebušne, stranske in srednji del. Paziti moramo, ko gremo nazaj, da gremo do lopatic, ne se čist, ker potem se trebušne mišice spustijo. Naslednja vaja. Vzamemo ročke. Trup round. In gremo po gibku komolca. Tena. Drugi drugo. In naslednjič neutralni pogib. In spet pogib z sukom. In neutralni. Pri tej vaji krepimo biceps in brachialis. Naslednja vaja. Ozke sklece. Bomo roke skupaj. Kar je pomembno je, da zapestje pod ramo in izvajamo sklece. Treba držimo konstantno napet, da je trup raven. Naslednja
S tem krepimo predvsem triceps, prsne in trebuš. Sledna vaja. Trebušne. Idemo noge v zrak in se probaj s prsti samo dotikati prsa na nogi. Isto pazimo, da gremo nazaj samo do lopatic, da ne sprostimo trebušne stene. Pri tem vaji predvsem krepimo srednji del trebuha. Naslednja vaja za trebuh. Noge stegnemo in se samo pokrčimo. Primo z obim nogim prav kolena, stisnemo koleno od sebi in maksimalno stisnemo trebušne mišice. In nazaj, isto do lopatice, samo trebuh na pet in druga noga. Tukaj rahlo zadržimo, stisnemo trebuh. Nogo potegnite k sebi. To je to.